Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, drage tovarišice in tovariši, spoštovani gostje okrogle mize, po dolgem času smo se kot območna organizacija socialnih demokratov ponovno odločili, da organiziramo aktualno okroglo mizo. To je bilo tradicionalno dejanje za nas že nekaj let. Korona kriza, ki je pomenila tudi manj druženja, je tudi to staro navado spremenila, ampak danes z današnjo okroglo mizo, ki je namenjena mogoče najbolj aktualnemu dogajanju v tem trenutku v Evropi, to je krizo v Ukrajini, ruskemu napadu na Ukrajino, začenjamo cikel okroglih miz, ki se jih bomo držali, kakor tudi v preteklosti, 4 do 5krat na leto. In verjamem, da bo ta prostor ponovno postal to, kar je že bil, torej prostor, kjer se odkrito pogovarjamo, odpiramo aktualne teme, se medsebojno informiramo in včasih tudi oblikujemo kakšno stališče. Poglejte, z nami so 3 gostje, vsi zelo ugledni, vse zelo poznamo, dovolite pa kljub vsemu, da povem nekaj besed. Ob meni sedi gospod Boris Ščibej, tak sem si napisal, punk kitarist, novinar, urednik, dopisnik, radio študent, Mladina, Delo, pa potem tudi Washington, pa Moskva, pa New York in tudi tole, eden redkih svetovnih novinarjev, ki ekskluzivno se je pogovarjal z gospodom Zelenskim. In kot novinar tudi sedaj poroča o krizi v Ukrajini, o napadu Rusije na Ukrajino in Boris, zelo sem vesel, da si za nami. Ja. Pa da nemo pozabili, Boris je naš človek iz Domajnševcev. Zraven Borisa sedi tudi naš človek, Vadarci smo rekla, ne? Uroš, ja, Uroš Lipušček, publicist, zgodovinar. In tisto, kar mi je bilo zelo zanimivo, pa dovolite, da preberem, ker Uroš, ko sem si to zapisoval, je nastal neverjetno dolgi članek. Takole nekje pri meni piše na papirju. Uroš je kot časnikar poročevalec se udeležil 4. konference voditeljev držav v Alžiru, 5. vrhunske v Kolombo, 6. v Havani, 7. v New Deliju, spremljal potovanje predsednika Titeja po Indiji, Bangladešu, Nepalu, Siriji, Turčiji, Alžiriji, Šrilanki, Kubi, snemal oddaje iz Etiopije, Sudana, Tanzanija, Zimbabveja, Zambije, Centralne Afrike, Alžirije, Indije in to se kar našteva še naprej, tako da nem z tega prebral, ne mi zamirite. In potem je tudi tukaj napisano cel sklop leposlovja, ki si ga sam izdal in seveda tudi to, kar je pomembno, prijel si Tomšičevo nagrado Tomšičevega sklada za najboljše časnikarske dosežke. Uroš, vesel sem, da si z nami. Slovenski generalmajor, veteran vojne za Slovenijo, ambasador Republike Slovenije na Madžarskem in tudi svetovalec doktorja Danila Tirka, in predvsem naš meščan. Laci, zelo sem vesel, da si z nami. Vsak od nas razmišlja o vzrokih dogajanj v Ukrajini, razmišlja tudi o trenutnem stanju in verjetno, spoštovane in spoštovane, podobno kot si sam, se tudi vi verjetno postavljate vprašanje, mogoče nekaj takšno, kje pa bo Ukrajina, pa tudi Rusija, pa tudi Evropa, danes plus recimo 10 let. Jaz predlagam takole, gremo 3 kroge vprašanj, kjer bodo naši gostje povedali svoje stališče in potem pa, če je potrebno, tudi sprožimo kakšno medsebojno razpravo, da vsak, ki je tukaj z nami, ima pravico povedati svoje mnenje, zastaviti vprašanje, in na ta način odpremo ta odprti dialog, ki je vrednota. In sedaj, Boris, ker si ti prvi tu v meni,
zakaj se dogaja to, kar se sedaj dogaja v Ukrajini? Izvoli. To, kar se dogaja, je samo nadaljevanje nečesa, kar se je zgodilo leta 2014, kar se je imenovalo druga majdanska revolucija, evropska, ampak v bistvu začetki so bili že prej, 10 let pred tem, prva majdanska revolucija. Konec koncev pač lahko gremo pogledati, to je tako kot vsi ti konflikti, dlje ko koplješ, dlje nazaj boš najdel vzroke, lahko gremo bolj tudi, kako je Ukrajina nastajala, lahko gremo do Lenina ali karkoli na konc koncev, ne? Pa do geopolitičnih vojn Zahoda, v konc koncev je že veljalo dolga leta, še v času prve hladne vojne, da če v Rusiji vzameš Ukrajino, jo oslabiš totalno in to je bila vedno politika tudi ZDA-ja na nek način. Na drugi strani pa tudi vse, kot je rekel, pač, ki se zdaj že ponavljam, to sem tudi v enem intervju ali pa dveh že rekel, pač, kot je rekel, en slab hollywoodski igralec, ki ni postal kaj dost boljši predsednik ZDA kasneje, ne, rabiš dva za tango, ne, you need two to tango. Tako da zdaj, tako, in to je tisto, kar jaz tudi zdaj pogrešam, recimo pri vseh teh analizah, ki so zdaj, da so postali izjemno enostranske, da drugega mnenja in tisto, da pogledaš, kaj se je z druge strani dogajalo, da je takoj označeno za upravičevanje agresorja, da v bistvu nimaš več pravice do besede, da imamo na Zahodu zdaj podobno cenzuro, kot jo imajo v Rusiji, sicer ok, ne boš šel sedeti, zato ker si posebno operacijo imenoval vojna, ampak si pač izločen iz določenih krogov, ne objavljajo te več, nisi več zaradi tega, ker si, kot temu rečejo, po nemško Putin Versteher, se pravi, ker razumeš Putina, oziroma, da si whataboutist, ker kaj pa drugi, ne, ker to pač, to so pač te žargonski izrazi postali, zaradi tega, ker poskušaš pogledati, kje so razlogi, recimo, zakaj je Rusija tako reagirala in kje se je začelo. Lahko gremo leta 2007 pogledati slavno Minhensko varnostno konferenco, kjer je Putin že povedal, katere so vse zamere do Zahoda. Ne? Ampak jaz tem, to, kar zdaj govorim, s tem ne upravičujem jaz agresije. Za mene je pač Putin 24. februarja prestopil rdečo črto. Pač, ko začneš vojno, si avtomatično vojni zločinec, če mene prašate. In tako da, ampak treba je pa najprej pomesti pred svojim pragom. Jaz mislim, da smo mi na Zahodu pod taktirko Washingtona naredili čisto vse, da je to naredil. Zdaj pa, recimo, zadnji razlogi so bili pač varnostni. To, kar se vleče, če gremo nazaj gledati do Jamesa Bakerja, zunanjega ministra ameriškega, ki je nategnil Gorbačova, da se NATO ne bo širil niti za pet na vzhod. Takrat, ko so lobirali, da se je združila Nemčija, takrat so ene največjih zamer po razpadu, oziroma to je se dogajalo še med razpadanjem Sovjetske zveze do Zahoda. In tega, kako so jih vedno nekako 15-ili. Putinu se je nabiralo. Glejte, jaz sem bil tam na Brdu, ko sta se prvič pogledala v oči, pa se zaljubljeno pogledala z Bušem mlajšim, ne, na Brdu pri Kranju s Putinom. Ne. Potem sem šel pa za dopisnika v Moskvo in gledal, pa kaj niso postali prijatelji. Hladna vojna se je nadaljevala, Amerika je izstopala iz sporazumov do stranskih, ki so zadevali varnost jedrsko celotnega sveta. Obnašali so se totalno, kot da so Rusi še sovražniki. In se je kopičilo, se je hkrati jih podučevali in tako, pa gledajte, jaz to lahko zdaj tukaj nadaljujem do neskončnosti. Ne? Razlogov je izjemno velik. Izjemno velik in so se kopičili. Konec koncev lahko gremo tudi samo Ukrajino pogledati. Prej si omenil, da sem pač dobil takrat ekskluzivni intervju, še prednje bil izvoljen z Volodimirjem Zelenskim. Če bi on tisto, kar je meni rekel v intervjuju, naredil, mogoče vojne sploh ne bi bilo.
kot so tudi Ukrajinci vse naredili. Jaz se spomnim, kako so proti Rusiji uvajali sankcije, zato ker Bajene spoštuje Minška sporazuma, medtem ko je Moskva skozi govorila, da jih Kijev ne spoštuje in jih res ni. Ne? In na koncu se jim vsi odpovedali, ker so kao bili krivično sestavljeni pod puškami v podporu Rusije. Ampak zato je Rusija dobivala sankcije, ker jih kao ne spoštuje. In če bi oni to spoštovali, tam pa jasno piše, kaj je treba narediti, ne bi prišlo do tega konflikta. In se pravim, tudi ta vojna tam na vzhodu Ukrajine je trajala od leta 2014. Tam je vsak dan pokalo orožje. To ni, da se je začela februarja 2024. Samo ne v takem obsegu. Končno so Rusi prišli čez tudi uradno pomagati tistim, ki so prej zanikali, da jim pomagajo. Ne, Boris, hvala. Se mislim, da smo se vsi zamislili. Uroš, se vem, da bo težko nadaljevati, ampak Boris, ti si nekaj povedal, kar se nekaj čute. Zakaj je občutek, da se pri tokratni vojni skoraj da je bogokletno, če se skuša pogovarjati tudi o vzrokeh? Kot prvo, kot drugo pa, a ni nekje bilo ves čas prisotno mišljenje, da je ob razpadu Sovjetske zveze bila dana dost resna garancija, pa ne samo tega gospoda, ki si ga ti, Boris, omenjal, ampak tudi v bistvu dveh največjih držav Evropske unije, tedanje, torej Francije in Nemčije, da v bistvu NATO na mejah Rusije pač ne bo. A je tisto, kar so nas učili pred leti, da je to bilo tako dogovorjeno, je bilo mogoče napačno? To vprašanje je težko odgovoriti, ampak nekaj je, da trend gre v negativno smer, svobode in demokracije se manjšajo v vseh državah na svetu, tudi v Združenih državah Amerike, pa tudi v Evropi. Mislim, in to je en velik problem, kot je že prej rekel Boris, začeli so uvajati cenzuro. Mi ne vemo natančno, kaj se dogaja v Ukrajini. Mi sicer zdaj so celo Rusi priznali, da so doživeli poraz, ampak ena izgubljena bitka še ne pomeni tudi izgubljene vojne. Rusi so se zdaj začeli okupavati in pripravljati na protiofenzivo. Skratka, začeli bodo bombardirati neke strateško pomembne objekte v Ukrajini in lahko se sreča verjetno obrne kmalo na drugo stran, pa kaj je tisto, mi ne, ena in druga stran laže in pretirava. Se je jasno, da je v vojni prva žrtev resnica in to se je zgodilo tudi v tem primeru. Celo to se je zgodilo, da so celo v Združenih državah Amerike sedaj prvič uradno začeli uvajati cenzuro. Ustanovili so boj za obrambo proti dezinformacijam, ki, skozi katere grejo vse informacije, ki jih potem agencije objavljajo po svetu o tem, kaj se dogaja v Ukrajini. In seveda, zahodne agencije objavljajo samo tisto, kar je v interesu zahodnim političnim elitam. Nekaj podobnega je tudi v Evropi in jaz se berem vse te zahodne časopise, praktično ni nobene polemike, nobenega odprtega dialoga o tem, kaj se dogaja. Če nekdo postavi vprašanje ali pa tezo, da je kriv tudi Zahod pri tem, kar se je zgodilo, da ni samo Putin, ampak da je tudi Zahod pomagal ustvarjati pogoje, da se je to zgodilo, potem je takoj razglašen za Putinovca in tako naprej anatema. Skratka, ni več možnosti neke plodne razprave. Prišlo je tudi do nekih negativnih dogajanj v Evropski uniji, ki so neposredna posledica, na žalost, vojne v Ukrajini. Ne samo to, da bodo Ukrajino sprejele te zahodne politične elite v Evropsko zvezo, ne glede na to, da ne izpolnjuje dobenih zahtev, ampak prišlo je na osnovi vojne v Ukrajini do enega bistvenega spremembe ravnotežja tudi v Evropski uniji. Doslej je poskušala Francija ustvarjati, biti tista sila, ki poskuša nekaj reformirati Evropsko unijo, sedaj se je pa zgodilo to, da je na plan stopila Nemčija.
Slovenski tisk, pa posebej televizija, ki so obremenjeni zdaj samo s poročanjem o pogrebu angleške bivše kraljice Elizabete, samo še o tem lahko gledamo in spremljamo, praktično niso dali skoraj da nobene pozornosti govoru, ki ga je imel nemški kancler Scholz 29. avgusta na Karlovi univerzi v Pragi, v kateri je napovedal tako po nemško trdo reformo Evropske unije. Praktično o tem ni nobene razprave pri nas, če bi jaz bil še kakšen faktotum, tam bi recimo na televiziji bi organiziral razprave na to temo, zato ker to, kar je napovedal kancler Scholz, pomeni bistveno radikalno spremembo Evropske unije. Kaj je rekel? Zavzel se je za povečanje Evropske unije, za sprejem 9 držav novih v Evropsko unijo, skupaj z Ukrajino, Moldavijo in neenkrat v prihodnosti mogoče tudi Gruzijo, to je najmanj. Potem je pa napovedal, da Nemčija si bo prizadevala za uvedbo večinskega sistema glasovanja v Evropi. To pomeni konec konsenza. Zdaj se vse sklepi sprejemajo s konsenzom, vse naprej, če bo to veljalo, pa se bo sprejemalo z večinskim glasovanjem. To pomeni začetek Združenih držav Evrope in to pomeni, da male države praktično, da bomo imeli nobene možnosti več vplivati na politiko Evropske unije. To je bistvena in radikalna sprememba. In to je seveda tudi vprašanje, kaj bo storila Francija, zato ker Francija je bila vedno od De Gaulle naprej, se je zauzemala za Evropo narodov, ne pa za neko Evropo, ki bo pod nekim centralnim vodenjem to, kot sedaj predlaga Scholz. Drugič, rekel je tudi praktičen nasvet, da se ne sme povečati število članov Evropskega parlamenta, to pomeni, da bomo vse države imele manj članov, vsaka država imela manj članov v parlamentu, drugič, da ne bodo povečali število komisarjev v Evropski komisiji, ampak da bosta dve državi dobili en komisarjat. Kako bo to delovalo, seveda ni jasno, ampak to je nemška zamisel in tisto, kar pa sedaj pride, kar je pa zelo radikalno spet, je pa to, da je glavna teža je NATO, in da bo Nemčija prevzela vodenje sil za hitro posredovanje, ki naj bi bile ustanovljene, ki naj bi delovale do leta 2025. To pomeni, začela se je, kot pravijo nekateri kritični komentatorji, tretja remilitarizacija Nemčije v zadnjih 100 letih. Prva je bila pred prvo svetovno vojno, druga je začel Hitler, tretja se je začela sedaj. Tretja pa pred tretjo. No in seveda to na podlagi česa se bo to začelo, to se bo začelo na osnovi programa, da bo Nemčija vložila v razvoj oborožitev v naslednjih letih 100 milijard dolarjev. To pomeni, Nemčija bo apsolutno postala najmočnejša tudi vojaška sila, ki bo tudi prevzela komando teh sil, ki ne bodo evropska vojska, kot predlagala Francija, ampak ki bodo pod nadzorstvom NATO, to pomeni v bistvu pod nadzorstvom Združenih držav Amerike. To pomeni, ta program je apsolutno, moram reči, to gre za eno radikalno spremembo celotne podobe Evropske unije, ki ne bo več takšna demokratična torba, kot je danes, ampak bo odvisna od najmočnejših, to pomeni od Nemčije. In še ena stvar je, da so k temu sedaj prvikrat prispevale svoj glas tudi dve anglosonski državi, to so Združene države Amerike in Velika Britanija. Stojijo tudi za tem projektom. To pomeni, to je ena velika sprememba
v Evropi, ki jo je povzročila ukrajinska vojna. Že Bismarck, to je nemški železni kancler, je pred 140 leti dejal, da je mir v Evropi odvisno tega, ali je Evropa v mirovnem dogovoru z Rusijo. No, sedaj se je to pokazalo, da saj zaenkrat ni mogoče, da je prišlo do blaznih strateških sprememb, da so te glavne in Velika Britanija in Združene države Amerike hočejo v okviru strategije ameriške, da bi zadržala svetovno prvenstvo, svetovno vodenje, recimo temu hegemonijo mednarodnih svetovnih odnosih, da bo temu trendu apsolutno Evropska unija povsem podvržena. To pomeni, to je ena res bistvena, največja negativna posledica vojne v Ukrajini in to se bo seveda nadaljevalo. Zakaj pa? Ta vojna bi se lahko končala že parkrat, pa se ni končala. Zakaj? Že aprila je bilo skoraj pred dogovorom, da se bodo Rusijo maknili na meje pred 24. februarjem in da ne bodo pristopili v NATO pakt. To pomeni, da bo Ukrajina ostala neutralna država. Ampak na zahtevo Washingtona in Londona, takrat je v Kijev dopotoval na nujno tajen obisk predsednik britanske vlade bivši Johnson, je on prepričal Zelenskega, da so od tega odstopili in je rekel, ni še pričel čas za to, da bi mi sklenili mir z Rusijo in potem se je začelo v Ameriki stopnjevati te izjave, rekli so najprej se bojimo za pomoč, za neodvisnost Ukrajine, potem je ameriški državni sekretar za obrambo Austin dejal, da bodo nadaljevali s to vojno, dokler da bodo preprečili Rusiji, da bi kadarkoli lahko še kaj podobnega storili in pred parimi tedni je prišlo v ameriškem kongresu do enega dogodka, ki je prav tako preslišan, je pa tudi zelo pomemben in sicer na zasedanju senata oziroma senatnega odbora za varnost in sodelovanje v Evropi, so prvikrat omenili in sprejeli dokument, ki govori, da njihov cilj ni samo zmaga v Ukrajini, ampak razkosanje, razpad Ruske federacije na več različnih držav. To pomeni, cilj je razbiti Rusko federacijo kot državo, ki brani hrbet Kitajski, končni cilj je pa Kitajska. To pomeni, če pade Rusija, je naslednja na vrsti Kitajska in to je zaradi vsega, te globalne strategije se vojna nadaljuje in veliko vprašanje je, kako se bo to razpletlo, ker Rusi točno vejo, v čem, zakaj se gre in oni ne bodo pod nobenim pogojem dopustili, da bi prišlo do uresničitve tega scenarija, kar pomeni, da bodo uporabili vsa razpoloživa sredstva, vključno z mogoče celo z določenimi uporabo določenih atomskih orožij in tako naprej, da bi to preprečili. Skratka, round down se slišal enega zelo znanega ameriškega komentatorja, ki je dejal, da svet še nikoli ni bil tako blizu na robu atomske vojne, kot je danes, da je celo bolj nevarna situacija danes, kot je bila v času kubanske krize 1962. leta. Kakorkoli v Sloveniji vsi mislimo, da vemo vse, ampak o vojski, vojaški moči, pa tudi o vprašanjih varnosti, Laci, mislim, da vsi, ki smo v tej dvorani, povsem vemo, da si ti tisti, ki veš največ. A bi lahko mogoče z tvojega stališča, tvojega znanja, kompetenc, opisal svoj pogled, kaj se je dogajalo, da je prišlo do tega stanja in do agresije na Ukrajino? Ja, hvala lepa. Jaz mislim, da sta oba
kolega dosedaj veliko povedala o vzrokih. Namreč jaz vedno pogrešam to, pa če sedaj napravi men korak v stran, pa govorimo tudi o domači, v neko domači politiki, je na nek način se mi to zdi zelo, zelo problematično. Mi nikoli ne govorimo o vzrokih in ta neko politična elita, ena, druga, tretja, nas je prepričala, da o vzrokih ni potrebno govoriti, ampak govorimo o prihodnosti. In če sedaj analiziramo tudi to ukrajinsko-rusko vojno, se mi zdi, da je ta druga, jaz jo bom imenoval ne vroča vojna ali pa hladna vojna, kakorkoli želite, se odvija tudi z tem ciljem. Govorim namreč o eni izmed vojn, ki potekajo istočasno tudi za to vročo vojno, to je medijska vojna. Oba sta, tako Boris kot Uroš, sta govorila o tem stanju na tem področju in na nek način jo do sedaj v teh pol leta in še nekaj tednov, po moji oceni, ravno ta medijska vojna odigrala izredno pomembno vlogo. Pravzaprav je obrnila to spoznanje o dogodkih ravno v to smer, ko je pravzaprav zaprla na nek način vse te informacijske tokove, ki govorijo zoper ene in pa moramo biti objektivni tudi druge. Ampak eno je vzrok, drugo je pa potem posledica. Jaz bi rad, če tu pri tem, ker sta oba pravilno ugotovila, da se ta vojna ni začela letošnjem letu 24. februarja, ampak že mnogo prej, bi mogoče še dodatno kot pojasnilo in za lažje razumevanje povedal še naslednje. Namreč, Rusi svojo percepcijo svoje varnosti vidijo skozi strateško globino. Kaj to pomeni? Njihov interes je, da na nek način nasprotnika zadržijo čim dalje od sebe. In v vseh teh letih, predvsem letih širitve NATO, se je zgodilo to, da se je ta strateška globina pravzaprav izgubila in je NATO prišel na same meje, na meje Rusije ali pa če hočete, stojijo na vratih. To pa seveda se je dalo tudi razumeti, da se daje zelo jasno, da je to bilo da je to v nasprotju z vsemi političnimi in drugačnimi dogovori, sklepi in mednarodnimi sporazumi. Čeprav pravijo, da tisto, kar ni napisano, da tisto ne velja, ampak vemo, da je tudi drugače, da tudi tisto, kar je napisano, tudi ne velja. Vse je odvisno od interesa. In sedaj je ta strateška globina popolnoma izničena, tako da, kot sem dejal, imajo nasprotnika na svojih vratih in seveda to ni šanse, da bi to Putin ali in pa ruska politična elita to tudi sprejela. Drugo, mogoče iz tega zgodovinskega stališča je še potrebno povedati to, da so pravzaprav Rusi v kakršnikoli državni tvorbi so se nahajali, so vedno bili napadeni z Zahoda. Zelo redko iz, recimo, iz tega azijskega dela, čeprav velik del Rusije leži v tem azijskem predelu, vendar pa tako kulturno, gospodarsko, politično središče je pa seveda v tem evropskem delu. In Rusija želi na vsak način biti evropska sila, če hočete, evropska vele sila. In zaradi tega je potem tudi ta Ukrajina, ki je na poti, oziroma na tej poti, z izrednega pomena za Rusijo, da ostane v objemu Rusije. Zaradi tega je tudi seveda eden od teh vzrokov, ne samo za vojno, ampak seveda tudi za sedaj v iskanju neke predstva, iskanju neke izhodne strategije iz te pozicije, v kateri ste se našli obe države. Zdaj, tisto, kar je mogoče še potrebno pri tem posebej povedati in je o tem govoril tudi Boris, pa tudi Uroš, so vsi ti dogodki pomembni
ki so se zgodili od 90. leta dalje, od padca Berlinskega zidu oziroma razpada Sovjetske zveze pa do recimo do danes. Jaz veliko krat omenjam Budipeštanski sporazum, mislim, da je to bilo 92. ali 93. leta, ko so se odločili, da bodo vso jedrsko orožje, ki je bilo shranjeno na ozemlju Ukrajine, preselili na ozemlje Sovjetske zveze oziroma Rusije. In tudi v tem sporazumu je bilo potem napisanih, če se motim, nekje 7 ali 8 zagotovil, ki bodo na nek način zagotavljale ozemeljsko celovitost in pa seveda tudi varnost Ukrajine, vendar tudi, ko so, mislim, da leta 2014, ko so se začeli vsi te težave, bolj vidno kot pa do takrat, seveda so potem, ko so Ukrajinci potegnili ta sporazum na plano, je bil odgovor Združenih držav, da ta Budipeštanski sporazum nima nobene veljave. To je spet slika tega, kar sem tudi prej dejal, da tudi tisto, kar je napisano, več ne drži. No, potem so se pa začele vse te težave. Naj zdaj za zaključaj tega prvega dela samo še eno svojo izkušnjo povem, ali pa morda dve, tudi o tej enoti za hitro posredovanje NATO, ki je nameščena v Nemčiji in je bila ta enota prvič v svoji zgodovini, v svojem ostanku je sodelovala na vojaški vaje kooperativ Adventure v Sloveniji leta 1998. Takrat to je bila prva vojaška vaja NATO izven ozemlja katerekoli članice NATO. In jaz sem takrat imel kot namestnik poveljnika te vaje priložnost se pogovarjati tako s poveljnikom in pa tudi z poveljnikom te enote in imam nek pogled v to, kaj pomeni ta enota. In če bo to zametek nečesa, o čemer je tudi govor Uroš, je seveda to tudi predmet nekega razmišljanja in pa analize. Druga taka izkušnja je bila ob mojem obisku v Washingtonu, ko sem bil na uradnem obisku v Združenih državah pri ameriški vojski. In takrat je sin tega teoretika, ki je bil pravzaprav svetovalec številnim ameriškim predsednikom, njegov sin ga je tam nasledil in je že takrat govoril zelo podobno, kot je to njegov oče napisal v eni zelo znani knjigi, ki je bila izdana v 90. letih, in je že takrat govoril o razvoju razmer, predvsem v tem azijsko-evropskem delu Rusije. Tako da stvari se seveda odvijajo v zgodovini vedno počasi, ampak na koncu pa potem eskalirajo in se zgodi to, kar se zgodilo v Ukrajini. In seveda, jaz sem prepričan, da vsi, ki tu sedimo, obsojamo to reševanje težav v mednarodni skupnosti za uporabo sile. Tu ni dvoma in ne glede na to, kakšne bodo ocene za to, kar kdo govori v tem trenutku, je to potrebno obsoditi, vendar pa je potrebno govoriti o vzrokih tudi, ne samo o posledicah, in pa temeljito analizirati in šele potem sprejemati določene zaključke. To velja tudi, to bi veljalo tudi, ali pa velja, če hočete, tudi za našo slovensko zunanjo politiko. Hvala. Latje, prosim, kar zadrži mikrofon. Nekoliko, ker pač vodim, pa imam to pravico, sem spremenil svoj pogled, kako bo se danes okrogla miza odvijala. Imeli bomo samo dva kroga in potem bomo dali tudi našim udeležencem možnost, da spregovorijo in vprašajo. Moram reči, spoštovane in spoštovane, da s tem, kar si ti, Laci, opozoril, se jaz tudi strinjam. Ne? Jaz verjamem, da čisto vsi v srcu, vsebinsko in na vseh ravneh obsojamo agresorja. Si pa ne želimo vzeti pravice, da razumemo tudi zgodovino. To je zelo pomembno, ne? Ker vzeti pravico, da razumeš, je zelo nevaren korak, ki se ga demokracije ne smejo privoščiti. In obsojamo agresijo, obsojamo agresore, da se razume.
Bi pa rad nekaj vprašal, Laci, vse neko upanje nam prosim daj, ne? Tako je zdaj vse pesimistično zvenelo, če en taki povzetek naredim, mogoče bo čist napačen. Če združim to, kar ste povedali, bi človek povedal, smo že v tretji svetovni vojni, čez eno leto bomo pa še bolj. Obstaja mogoče tudi kakšna izhodna strategija, ki pa kakšen oblak mogoče prežene in ne more obstajati samo ena pot, da vse skupaj pelje v tretjo svetovno vojno. Obstaja kakšna druga pot, kakšna druga izhodna strategija? Če bi to zdaj katerikoli od tu sedečih to vedel, potem bi seveda stvar bila zelo lahko rešljiva, ampak tega gotovo ne upa nihče od nas seveda z gotovostjo trditi. Je pa seveda razmišljanje o tem, kako priti do tega popolnoma legitimno in seveda po moji oceni tudi zaželjeno. Zdaj, prišlo je do neke prelomnice ali preloma v teh razmerah, v katerih se odvija vojna. V začetku je to seveda izgledalo popolnoma nemogoče, da bi Ukrajina lahko na nek način dobila to vlogo ali pa dosegla to pozicijo, kot jo je sedaj. Vendar pa v vsaki vojni obstaja to strateško ravnovesje. In to strateško ravnovesje vedno določa neko težka oborožitev in pa seveda politika. Ne? To dvoje gre, čeprav vojaki bomo vedno poudarjali težko oborožitev, ampak ena brez druge ne gre. To je vedno pomembno, kdo, vedno je to pomembe, ampak je še bolj pomembno to, kdo usmerja ta top, ne? Oziroma to pa je vedno politika. In zaradi tega je po moji oceni prišlo tudi do te prelomnice. Tu je potrebno seveda povedati tudi to, da je v tem obdobju Ukrajina sprejela ogromne količine oborožitve. Zelo, zelo pomembne oborožitve. Tu se seveda takoj postavlja tudi veliko, veliko vprašanj, kdo sedaj rokuje za to oborožitvijo, ker iz izkušenj vemo, da se rokovanje z tako zahtevnimi bojnimi sistemi ne da naučiti v 14 dnevih. In sedaj pa se to orožje, če danes pride tja, se že jutri uporablja, kar kaže na to, da je nekdo iz neke tretje države, ki se da to inštruira in pa potem pri tem tudi pomaga. No ta količina orožja, vključeno z brezpilotnimi letalniki, z haubicami, z protioklepnim orožjem, mobilnim, v začetku se spomnite, so bile protioklepne rakete prenosne in pa rakete protizračne obrambe, ki so potem vlivale ne samo ta učinek, ampak tudi z tega moralnega vidika upanje in pa seveda motivacijo ukrajinski vojski. Skratka, kako se bo sedaj to končalo, je seveda v tem trenutku težko odgovoriti. Jaz osebno upam, da neka izhodna strategija obstaja, se gradi, to se da razbrati tudi iz vsega, kar se v tem mednarodni skupnosti dogaja. Kdaj pa bo do tega prišlo, glede na to, da tudi vsak dan poslušamo vedno bolj ostre izjave, da bo to recimo, ko govorijo o pristopnih pogajanjih oziroma ne o pristopnih, o pogajanjih za končanje vojne, da se naenkrat vsi odrekajo, zaradi tega, ker se že postavljajo nekakšni pogoji, ki so neuresničljivi. Tu je treba iskati, po mojej oceni, takšno izhodno strategijo, ki bo pomenila zmago za obe strani. Uroš, podobno vprašanje kot za Lacija, pa še eno podprašanje, če dovoliš, ne? Ti si se tudi nekoliko poglobil kako Nemčija spreminja svojo vlogo v resnici v Evropski uniji.
Mene tudi osebno kot človeka, pa tudi kot politika, je presenetilo dejstvo, da takratna napoved, odločili smo se, da bomo ponovno vojaška sila ali celo vele sila, ki v resnici, če se gleda skozi evre, začenja financirati v letnem znesku bolj vojsko, kako recimo trenutni napadalec, to je Rusija, ne? Ni sprožila vsaj neke resne razprave v Evropske unije, ker to je bistvena sprememba v bistvu po vojne ureditve Evrope. In nobene razprave, ne, ko v bistvu država, ki ima kljub vsemu svoj zgodovinski dolg in dvojni dolg v resnici, ne, napove, ponovno sem se odločila, da bom vojaška sila oziroma velja sila in vse tiho je bilo. Glavno vprašanje pa se je, sveda je, kje pa ti vidiš izhodno strategijo? Ja, dejstvo je, kot sem že prej rekel, da tudi demokracija v Evropi se oža, kar dokazuje dejstvo, da ni prav nobene razprave javne o Ukrajini, da v medijih ni nobene polemike na to temo in tisto, kar je pa še najbolj pomembno, pa najbolj žalostno je pa to, da v trenutku, ko se resno razpravlja o tem, da utegne prid do tretje svetovne vojne oziroma do uporabe atomskega orožja, nikjer na svetu ni mirovnega gibanja. Če se spomnite pred leti, ko je bila vietnamska vojna, kaj je bilo na ulicah ameriških mest, mirovno gibanje močno, ki je prisililo ameriško elito, da je končalo vojno v Vietnamu. V 80-ih letih je bilo po Nemčiji, v Nemčiji so socialdemokrati, levi in predvsem pa zeleni vodili mironiško gibanje proti namestitvi raket srednjega dometa v Nemčiji proti Rusiji. Pa so pri tem uspeli. Sedaj ni nobenega mironega gibanja. Celo druga stvar je, da so zeleni, ki so bili takrat steber nosilci mironega gibanja, zdaj stopili na nasprotno stran in da nemška zunanja ministrica, ki je ena od vodilnih članov nemških zelenih, poziva na vojno, pravi, borili se bomo do konca, bomo dajali podporo Ukrajincem, če tudi bodo Nemci, Nemce zeblo, pa bodo lačni, ali in bodo nasprotovali. Celo tako dalje, če šlo. Pojavili so se namigi v časopisih, da v Nemčiji pripravljajo, da imajo oblasti pripravljene tajni zakon, ki ga bo dale v parlament, če bi jeseni prišlo ali po zimi prišlo do tega, da bodo ljudje šli na ulice in da se bodo začeli nemških mestih nemir in da policija ne bo sposobna tega obladovati, da bodo predali v bistvu oblast vojski. Tako daleč smo prišli. Skratka, začela se je tudi neka huda politična kriza in tisto, kar se pa zdaj dogaja, je pa tudi to, da Američani gledajo samo na svoje strateške interese. Njih ne zanima nič. Oni bodo dobili s tem, ko pošiljajo orožje v Ukrajini, so začeli, so te orožarske konglomerati začeli ustvarjati zelo visoke dobičke, eni celo delnice so jim narasle za 60%. Evropa bo pa plačala, ker se je tudi sama ustrelila v koleno. Nihče nam ni rekel, da ne smemo kupovati nafte in plina od Rusije. To smo se sami odločili. Ne mi tlele, ampak taše elite, von der Leyeva in drugi. Oni so se odločili in Evropa je se sooča s takšno krizo, kot se ni soočala nikoli še po koncu druge svetovne vojne. Celo dejstvo je, recimo nekateri ekonomisti so začeli govoriti o deindustrializaciji Evrope oziroma Nemčije, ker bo prišlo do tega, da bodo začeli, ko se bo začela nemška industrija ustavljati, se bo ustavila vsa evropska industrija. Tako dalje smo prišli, ampak to jih ne zanima in mene prav moram reči, ne morem razumeti, kako to, da jih to ne, oni samo, te vlade, samo
nemški socialdemokrati govorijo, kako bo šlo, kako bodo vendarle speljali vse stvari, medtem ko resni ekonomisti opozarjajo, da Nemčija nima dovolj zalog, da ne govorimo za druge države. Edina mogoče država, ki bo uspela relativno to preveslati, je Francija, kjer ima številne atomske centrale. Drugi pa ne. Skratka, soočamo se z eno res hudo, ne samo politično, ampak tudi gospodarsko krizo. In ko tukaj zaškripa, potem sve zaškripa povsod. In zaenkrat ni neke, saj na vides, ni neke izhodne strategije. Edino pozitivno znamenje je to, da so recimo prišli do vendarle do dogovora recimo o izvozu žita, da so tukaj, to pomeni, da je vendarle, da so to. Drugič, da so se dogovorili o izmenjavi ujetnikov ena in druga stran, to pomeni neke dogovore so sprejeli, ni pa nekega političnega dogovora, ni politične pripravljenosti. In nemški inštitut je izvedel eno anketo o razpoloženju javnega mnenja in sicer v Nemčiji 77% vprašanih volivcev, ljudi, pravi, da bo šlo na ulice če jeseni, če se bo situacija bistveno poslabšala in da je nujna politična oziroma diplomatska rešitev te krize. Na drugi strani je pa ta isti inštitut naredil pa eno podobno študijo v Ukrajini, sedaj je vprašanje, ali je možno v Ukrajini danes narediti eno relevantno znanstveno študijo, pa ljudi sprašuješ o tem, kaj menijo. Tam je pa kar 82% vprašanih Ukrajincev reklo, da se bodo borili do konca, do zmage, ne glede na žrtve. Evo, jaz ne vem, to pomeni, da zaenkrat ni na vidiku nobene možnosti, da bi prišlo do kakšnekoli spremembe, dokler se ne bo spremenilo razpoloženje in strateški načrti v Washingtonu in preko tega Evrope, ker Evropa je danes povsem ameriški vazal. To pomeni, to je eno hudo vprašanje in mi ne vemo, kako se bo stvar zapletla. Zelo verjetno je, da je to, kar se je zdaj zgodilo, da so Rusi dobili doživelen zelo hud udarc vojaški, da bodo začeli stopnjevati vojno in dejstvo, da so ruski strateški bombniki pred dvema dnevoma prvikrat napadli neke strateške infrastrukturne objekte v Ukrajini, NIS, železnice, mostove in ne vem kaj, strateškimi bombniki, to nakazuje, da se lahko začne druga ena totalna faza vojne, kar to pomeni, da se sedaj šele začenja. In je veliko vprašanje, predvsem strani združenja, ali bodo Združene države Amerike tam prišli do določenih sprememb ali ne. Poglejte celo Henry Kissinger, ki je zakuhal številne vojne po svetu, je prišel do tega, da je nujno začeti pogajanja z Rusijo, če ne bo prišlo po njegovem mnenju ali do nove 30-letne vojne, to pomeni dolgoročnega zamrznega konflikta ali pa v skrajnem primeru celo nevarnosti atomske vojne. Do nekega podobnega sklepa je prišel tudi Noam Chomsky, to je najbolj znani levi liberalni intelektualec v Združenih državah Amerike in na svetu, ki je tudi dejal, da je on je sicer po rodu, njegov oče je Ukrajinc, mama je pa iz Belorusije, to pomeni, on ima neke afinitete do tega sveta in je rekel, Rusija je prevelika, Rusijo ne nemogoče poraziti, razen če ne bo prišlo do atomske vojne, je rekel, treba bo skleniti neke kompromise, ki ne bodo moralni, ampak danes je najpomembnejše, da se ustavi morija in drugič, Ukrajina, tudi če bo zmagala, bo popolnoma porušena država. In to je to pomeni, to je realnost.
Nažalost, pa tisti centri sveta, ki o tem odločajo, to pa je Washington, ne delijo tega mnenja in oni mislijo, da bodo preko Ukrajine uspeli do te mere oslabiti Rusijo, da bo mogoče celo razpadla in da bodo potem podobno storili tudi s Kitajsko in da se bo ameriško stoletje nadaljevalo v nedogled. Jaz moram reči, da nimam občutka, da mi ta okrogla miza zelo upošteva. Mislim, uspeva, ker sem imel željo, da nekaj optimizma kljub vsemu pa neke rešitve nakažemo. Pa ste me kar do sedaj vsi trije pustili silno na cedilo, moram povedati. Ne? Pa ne mi zameriti, ker tako zelo povem. Epak, včasih je pa res težko biti optimist in to pač moram vzeti v zakup. Ne? Mogoče, če mi je dovoljen kratki komentar. Vsi pogrešamo evropskega lidera, ki bi povedal, da tudi Evropa ima pravico do svojih lastnih interesov in ki bi potem tudi se boril za evropske interese. Ne? Jaz nikjer v trenutnem konfliktu ne zaznam borbe za evropske interese. Zaznam konflikte za vse možne interese. Ne? Ne vem pa, če kdo razmišlja, mi smo kljub vsemu Evropska unija, ne? O interesu Evropske unije. To je prvo. Kot drugo, jaz nimam občutka, ne, da Nemčija ne ve, kaj počne. Zakaj? Zato, ker v bistvu Nemčija v resnici večino orožja ne bo kupovala druge. In Nemčija je zelo dobro uporabila v bistvu v preteklosti obdobje automobilizma, ki se izteka. Nemčija je izjemno v nekem trenutku zaslutila, kaj je to zeleno obdobje in za njih je bilo to predvsem kot gospodarsko gibanje, ne? In v tem trenutku, ko Nemčijo opazujemo pa njene velike načrte, je mogoče tudi dobro, da skozi novo industrijsko politiko Nemčije to opazujemo, ali pa ne. To bomo Uroš videla, če vsake 3-4 leta, katero smer bo na tem področju se šlo. Dejstvo pa je, da nekoč mora priti do mira. Mora priti, vedno na koncu prišlo po vseh krizah do miru. In ko bo prišlo do miru, Boris, jaz si to drznem, da te vprašam, tudi zato, ker ostali poznajo, ti mogoče toliko ne. Jaz sem verjetno največji ljubitelj znanstvene fantastike v Murski Soboti, mogoče celo v Sloveniji. In daj stopimo mogoče nekoliko na neko iluzorno pot, kako bo čez 10 let, če ne prej prišlo do miru in kakšna bo Evropa takrat, kakšna bo Ukrajina takrat, kakšna bo Rusija takrat, če se ti drznem izvati na nemogoče težkem polju? No, kaj bi rekel, jaz od vseh teh silnih, včasih sem rekel, sovjetologi, zdaj jim pravijo kremljologi, v teh zahodnih, tako imenovanih poznavalcih notrnih razmer, eden od njih, že pokojni, nažalost, eden od redkih dobrih, je enkrat rekel, da tam v peklo Dante Alighieria je tam en osmi krog pekla rezerviran za tiste, ki napovedujejo, kaj se bo zgodilo. In tisti imajo okrog obrnen vrat, da gledajo tist za nazaj, kaj so vse narobe napovedali. Ne? Tako da jaz se ne bi rad tam znašel, kaj naj ti rečem. Čeprav te moram, kako bi rekel, razočarati. Jaz mislim, da sem še bolj pesimističen kot moja dva kolega. Sicer tukaj smo mi že kar vsi kar smo v letih, ampak jaz mislim, da jaz se bojim, da vnuki naši ne bodo doživeli konca tega, kar mi zdaj gledamo in doživljamo, vsaj čistega konca, ne? Ker v tem trenutku, do kjer smo prišli, ko je rekel tovariš general, ne, tudi ono, nekaj o poteku vojne in izteku vojne odločata pač težko orožje pa politika. Ne? Težkega orožja je veliko. Zdaj, ne utihne. Politike pa ni. Nije več. Izginilo je. Ni, to, kar je prej rekel Uroš, seveda smo dosti bliže jedrske vojne, kot smo bili v času kubanske krize. Takrat so se oni pogovarjali in so se dogovorili marsikaj. Nekaj je bil javni del, nekaj je bil tajni del, kako so pač hitri tudi Američani morali spokati tiste svoje jedrske rakete iz Turčije ven, ne, sicer se s tem niso hvalili, sam Kennedy je bil dovolj pameten, da se je šel pogovarjati s Hruščov in so se pogovarjali. Zdaj dialoga ni več. In to je tisto, kar je groza. Ni enega glasu, no, dobro, je, recimo,
dva, ki bi jo nekako težko imenovali tukaj za idola in ideala demokratičnega sveta, tukaj iz bližine, eden je naš sosed Viktor Orban, drug je pa Recep Tayyip Erdogan. To sta dva edina politika, ki jo poznam, ki sploh pozivata k temu, dajte se že končno vsest, nehajte se pobijati. Slej ko prej se bo treba dogovoriti. Ampak v tem kontekstu, kakor je zdaj, jaz tega ne vidim. Ker ne samo, da se totalno zaostrila politika Ukrajine, to, ker zdaj Zelenski se ne bi posedil za pogajalsko mizo vse do takrat, dokler cela Ukrajina ne bo spet osvobojena, to pomeni pa tudi Krim, kar je za Krim je pa sploh ni vprašanje za Ruse, to je za njih del matice in tukaj, če bodo pa napadli Krim, to so pa njihovo zemlje, tukaj pa ni nobeno več vprašanje, a bomo uporabili jedrsko orožje ali ne. Tako da tukaj z te strani ni videti nobenega totalnega popuščanja, kje se bomo še karkoli pogovarjali, krati se je pa na drugi strani čisto zaostrilo. Zdaj, tis, kar je bilo do včeraj še kaznivo dejanje, nekako, če si posebno vojaško operacijo poimenoval vojna, je postalo legalno sprejeto, ker je pač prišel tovariš Genadij Zjuganov, ki vodi komunistično partijo Rusije, prišel v Dumo in je rekel, pač to se je zdaj spremenilo v totalno vojno, kjer je pač vse dovoljeno. Tako da, dovoljeno je točiti te strateške cilje infrastrukturne, ki so jih zdaj začeli. Če dalje glasneje so namigi resni, recimo Medvedjev, ki je nekoč veljal za liberalno alternativo Putinu. On je zdaj postal največji jastreb, on že govori, da je treba zamenjati režim v Kijevu. Se pravi, mislim tukaj ne, da bi se zmanjševali apetiti, to se celo stopnjuje. In mi pridemo do tega, da če bi recimo do nekega miru lahko pride zgolj na ta način, da jih Ukrajina dobi po zadnici in se bo prisiljena začeti pogovarjati, druga, da jih dobi Rusija. Samo jaz se bojim, če se bo šlo do teh skrajnih ciljev, to pomeni avtomatično tretjo svetovno vojno. Ker Rusija se bo vdala samo, dokler bo, ko bo totalno poražena. In v zdaj v tem trenutku je zgleda tako, da je totalno na nož. Ni nobene variante zdaj, da bi karkoli vršlo. Se pravi, ampak tudi, če se bo zaustavilo, recimo prvi scenarij, da Ukrajina toliko zgubi, da se bo prisiljena posest za pogajalsko mizo, To bo še zmeri potem nek zamrznjen konflikt, ki jih poznamo, ne vem, da ne bom rekel, na Bližnjem vzhodu, lahko pogledamo sem bivšo Sovjetsko zvezo, ker pač Kijev se nikoli ne bo sprijaznil, da nima Krima, Moskva ga nikoli ne bo dala. Tako da že tukaj je potencijalen konflikt, ki dvomim, da bo Krim postal nekaj taga, kot je Gibraltar, recimo, da se bodo Španci vdali, da ni njihovo ali pa karkoli podobnega. Se vidi, imamo tukaj blizu v Srbijo pa Kosovo. Tukaj, kdaj bo tam konc? Kdaj bodo Srbiji popustili, da Kosovo ni več njihovo? Kosovo bo pa sprejelo, da bo spet pod srbsko nad oblastjo. To so neke stvari, ki nikakor niso rešljive. Tudi, če bi bilo tista pogajanja, takrat, če bi uspela, ne, ker so bili res zelo blizu. Ne, od 90% so se vse dogovorili. Ne. Sicer, ok, tam bi se Kijev moral odpovedati tudi Donbasu in Krimu, ne, sam dobo bi pa mednarodna zagotovila, in ampak krati bi pa ne bi smel biti ne on v NATO, ne NATO v Ukrajini, se pravi tudi nobenih vajne in karkoli. Ampak takrat je bilo zelo blizu. Zdaj pa ni šans, ker retorika se to in se pravim, ni ga enega in recimo mogoče bilo drugače, če bi bila Merklova še v Nemčiji. Mogoče ne bi bilo vojne, ne vem, ampak to, kar se je zdaj zgodilo, da te največji socialdemokrati pa zeleni so največji militantniži.
Ti, ki so bili včasih največji borci za mir, so zdaj ti, ki zahtevajo, da je Rusija pa to. Pa ne razumejo, ne sem to kar ti, kar ne bi zdaj ponavljal, to, kar ste videli, govorili, ampak to, kar bomo mi doživeli, to krizo, da v svoje lastne ljudi v to pehamo, mi enostavno pripeljali bomo do tega, da bo začel resne rakete leteti ne samo po Ukrajini, ampak mogoče tudi danes zunanje ministrstvo rusko posvarilo v Washington, da če se bodo slučajno drzni poslati in pa še kakšno oborožitev, ki bo še dlje nesla kot te njihove HIMARS haubice zdaj, da bodo to razumeli kot direktno, da so se pa direktno postali del spopada in nasprotniki. In tukaj se, tukaj, in to, kamor gre, jaz vidim samo, ne tako, da bi bilo možno sploh, da bi se kje še karkoli pogovarjali, ampak to gre samo še narazen. Samo še narazen. Nažalost. Ja, veš, da. Mislim, da je ena stvar je potencijal. Sankcije, ki jih je Zahod sprejel, proti Rusiji ne delujejo. Delujejo v Evropi, da bomo mi, ampak Rusija celo več zaslužila denarja od plina in od nafte, ker prej ima zadi Kitajsko, ki jo podpira, Indija jih podpira in tako naprej, Afrika, da ne govorimo, skratka, to pomeni, po tej plati je zahodna strategija propadla. Naslednja pomembna stvar je pa potencijal, človeški potencijal. Rusija ima neprimerno štirkrat več prebivalstva, kot ga ima Ukrajina. Ukrajina je pravijo na jugu, ko je bilo, sem bral neke vojaške poročila, da Rusi so, ki oni dajo na težišče na težko orožje, da je bilo na vsakega padlega Rusa je padlo 5 Ukrajincev. Skratka, ruski potencijali tam na eni, na tej strani. Ruski potencijali v ljudeh so večji, kot so ukrajinski, je poprašanje. Ukrajinci se borijo za svojo domovino, medtem, ker Rusi pa nimajo te volje. Tako da je to zelo, zelo vprašljivo, kaj se bo dogajalo. In da ne pozabimo, Rusi so okupatorje. Ob vsem tem, kar se sedaj pogovarjamo. Zdaj, spoštovane in spoštovane, saj dejstvo je, da danes mi tukaj ne moremo rešiti, ne moremo rešiti tistega, kar v resnici tudi marsikaj druge, pa so dosti bolj v bistvu drugačni sestavi, drugačnimi resursami, sploh ideje nimajo kako rešiti. Tisto, kar pa me nekoliko skrbi, ko razmišljam, pa je, da mogoče smo v tem trenutku edini prostor Slovenije, ki se sploh odprto pogovarjamo. Vse mogoče še kje druge, kakšna podobna okrogla miza, mogoče še kje druge zaskrbljeni ljudje sedijo, se pogovarjajo, seveda vse z iskanjem rešitev za ljudi, za države, za Evropo, za nas, ne? Ampak jaz tega vsaj nekjer ne vidim ali ne zaznam. Pogovarjajo pa se tam lastnik TV As, kaže na sebe očitno na TV As o tem, ne? Pa v Puconci, pa še kje mogoče, ne? Šalim se, ne? Tako da odprli smo vsaj dialog, ki kakor da v tem trenutku ni zaželjen, kar je sploh dodatna težava. Jaz bi se tem krogu sedaj našim trem gostom zahvalo in s tem, tovarišice in tovariši, odpiram razpravo. Vsako mnenje je dobrodošlo, vprašanje je dobrodošlo. Jaz verjamem, da se boste odzvali, če bo potrebno. In s tem je morebitna razprava ali pa samo mnenja je odprto. Moje prošnje je samo, ker vsi naši gostje vseh vas ne poznajo, da tisti, ki pa želi karkoli povedati, spregovoriti, vprašati, da se predstavi. Mikrofon pa je tukaj ali pa tudi brez mikrofona. Izvolite. Ampak bil si drugi. Prvo je roka v tretji klopi. V tretji vrsti. Izvoli. Ti si. Gospod ali tovariš Lipič je z okolice Lendoje doma, to je zdaj Sopočanec postal, ne? Toliko, da pokrijemo cel prostor z eminentnimi osebami. Nekaj bi spomnil na Mađarsko. Jaz berem mađarske časopise, ker pač znam Mađarsko.
Mislim, da je tam sicer informacijski prostor glih tako zaprt, ko zdaj v celi Evropi ali pa po celem svetu, tem zahodnem, ne? Imajo sicer nekaj samostojnih oziroma svobodnih časopisov, ampak tudi članki v teh svobodnih časopisih so dejansko protievropsko usmerjeni. Moram povedati, ni samo tu Orban, on, on neumen, on je že malo zanaliziral svoje državljane in dejansko z današnjim sklepom, ali včeraj s parlamentu evropskem, ko dejansko sledijo zdaj sankcije dodatne Mađarski, sledijo še nadaljnje protievropske tendence na Mađarskem. In te se posle pa čudimo, kako Evropa razpada. Mislim, enkrat en vic bil, da dejansko Evropska unija še leta 2040 ali 40. Bivše jugoslovanske države, sedaj nove, član, bodo v Evropski uniji ostali pa bodo izven. To, to smer pelje. Verjamite mi. Tako da ne, jaz, ne, jaz Orbana ne, ne podpiram celoti, ker ima take pod mizo določene zadeve. Ampak razmišlja pa vseeno malo racionalno. Poglejte, on ima interes, ker v Ukrajini ima manjšino. Zato, ker izseljujejo neke stvari, ki ne grejo. Da ne grem na Slovenijo. A vete, to smo že dosti kad govorili. In kad bomo tudi to tema morali to odpred, ker to, kaj se dogaja, ni tak enost, ni od danes. Oziroma, so dolgoročne strategije tudi, ampak ti konflikti so tudi tak te narave. To je eno glede Mađarske. Zdaj, glede Erdogana pa je že gospod tovariš že nekaj omenil, ne? Mogoče bi pa on lahko bil dejansko tisti mnenjski oziroma tisti okoli katerega se bi začeli zbirati. Samo vete kaj? Problem je tem, da so Amerikanci, bom eno grdo besedo povedal, do zdaj nasrali vse. Vse vojne, ki so se dogajale po drugi svetovni vojni, so začeli Američani. Ko so zajci pobegnili iz Vietnama, iz Koreje, ne vem odkot se. Pa zakaj? Zato, ker oni rabijo vojno. Ker če ni vojne, ni proizvodnje orožja. Evropski voditelji so pa neumni. Glejte, jaz malo časa gledam razprave iz Evropskega parlamenta, pa tudi člane komisije. Upam si trditi, da niti enega vrhunskega politika, ki bi bil sposoben v Evropski komisiji, ni. To so tam neki levi, pita Boga, kakvi ljudje, ki so bili potem iz teh držav poslani v Evropsko komisijo. In oni bodo vodili življenje v tej Evropi, ukvarjajo pa se piščanci. To je resnica, veste. In take stvari je treba tam tudi v Evropi obraz povedati. So se že ene stvari začele. Nekateri poslanci evropski so to temo tudi že začeli. In von der Leyenova ni oseba, ki bo Evropsko unijo skup držala, niti slučajno, verjamite. Se pa čudim, pravim, da res smo tak neumni v Evropi, da dejansko podlegamo Ameriki že 70 let. Nič Evropa od njih ni dobila. Nič. Samo še ena stvar, dejansko, eden od vas, ali pa vsi tri lahko mi odgovorite, bereš v časopisih, Putinu je treba nekaj dati. Kaj je tisto, po vaše, da bi Putin sprejel, da bo se začel pogajati? Ker nekaj mu bo treba dati. Glavnem. To je moje vprašanje. Najlepša hvala. Jaz tako predlagam, da še gospod v prvi vrsti, torej Simon, dobi, potem pa gremo v peto vrsto nazaj in potem mogoče kakšen odziv, če bo kdo želel. Ja, Simon, izvoli. Ja, torej, še v mojem imeni, en lep pozdrav vsem tukaj prisotnim. Jaz imam vprašanje, najprej za gospoda Lipiča. Zakaj je ruska vojska vstopila v Ukrajino s tako majhno vojsko? Vemo, da je trikrat manjša bila, kot je bila ukrajinska vojska. In glede na situacijo, ki se zdaj tam dogaja, torej, Rusi se morajo umikati, kdaj lahko pričakujemo v Rusiji mobilizacijo? To za vas. Potem gospod Lipušček, ravno v tem tednu na Švedskem dobi desnica volitve, od tega 20% dobijo skrajni desničari, kar je zelo nenavadno za neko skandinavsko državo, ki je odprta družba in podobno.
kaj se na politični sceni dogaja. Vemo pa, da konc septembra nas čakajo volitve v Italiji, kjer bo neofašistična stranka, kot se kaže, dobila blizu 30%. Torej, kaj to pomeni za evropsko politiko? In pa gospod Čibej, še za vas, kdaj je umrlo svobodno novinarstvo? Kajte vemo, da zdaj so ti veliki, bom rekel, medijski konglomerati postali še samo propagandni stroji. In kje vi vidite za rešitev nekega svobodnega novinarstva? Hvala pa. Simon, hvala. Jaz bi predlagal, saj ste si zapomnili vprašanja, ne, da bi dali še dvema možnost, ker vidim še v peti vrsti dve roke. Če lahko mikrofon mogoče pošljete nazaj, potem pa bodo naši gostje, naše okrogle mize povedali svoje mnenje na vprašanja, ki so bila zastavljena. Izvoli. Hvala, Jože. Tukaj vse lepo pozdrav. Bistvo me zanima eno vprašanje. Evropska unija, cela Evropa drvi v gospodarsko krizo. Napovedane so Šolcove spremembe, ki zagotovo marsikomu v Evropi ne bo všeč. Prihajajo volitve v Italiji, v Švedski so bile, politična situacija se bo spremenila. A lahko to zamaje temelje Evropske unije do te mere, da bo razpadala oziroma razpadla? Hvala. Hvala. Poprosim, če da še naprej. Potem bi poprosil, če se odzovete. No. Predsednik naš, izvoli. Jaz bi na en takole nekak zastavil tole vprašanje. Veste, tudi mi smo bili v ukrajinski vojni. In to praktično 4 leta. 4 leta takrat, ko smo uvajali dvojezično šolstvo na lendavskem področju. To zdaj, tukaj ste mlajši, se tega ne spominjate. Jaz se spominjam, da so bili odpori taki, da se je vrsto Primorcev, ki so jih 42. leta Mađari v Šarvar deportirali, priselilo v Mursko Soboto samo zato, da se otroci ne učijo mađarski. Da je veliki del inteligence, ki je sestavljala takrat praktično jedro v Lendavi, zapuščalo Lendavo samo zaradi tega. In mi mogoče premalo opozarjamo na to, da je Zelenski naredil veliko napako, ko je na primer prepovedal ruski jezik. Ko je prepovedal ruski jezik, je s tem ražalo ruska čustva. In ruska čustva so malo, slovanska čustva so malo drugačna kot tudi naša slovenska, bi jaz rekel, ki so malo bolj že navezana na germanska čustva. In tukaj jaz mislim, da tudi taki, kot ste vi rekli, Medvedjev, pa tole, ko se gre za vprašanje ruščine, pa ko se gre za vprašanje ruskega jezika, da na primer v Ukrajini, jaz sem v Ukrajini bil najmanj 20-krat, poznam Ukrajino, tudi ta vojna je razbila pač sorodnike, ki jih imamo v Ukrajini, tako da zdaj imamo sorodnike praktično v Italiji, Nemčiji, v Holandiji, v Ameriki, po celem svetu je prispevala temu, ampak mislim, da je tukaj bila narejena osnovna napaka. In to velika napaka. In jaz ne vem, da tudi takrat, ko se Zelenskega vprašuje, se ga ne vpraša, na kakšni osnovi je prepovedal ruski jezik. Mi, pravim, smo imeli 4 leta probleme samo, ko smo uvajali dvojezično šolstvo. Primorci niso pristali na to, tukaj smo ga pač pod nekim političnim pritiskom takrat uvedli, malo seveda zadovoljstvo
Mađarov to, da se sedaj tudi poraženci morajo, pač zmagovalci, učiti njihovega jezika, pa to, ampak bili so veliki problemi. In jaz mislim, da so v Ukrajini tudi zaradi prepovedi uporabe ruskega jezika veliki problemi, ne tako, kot bi pravil, na tej veliki državni relaciji, ampak na družinskih relacijah, na relacijah znotraj mest, na relacijah znotraj družin in vse to pelje v eno veliko negotovost v politiki. Se pravi tudi ukrajinskoj politiki, tudi Zelenski ni tako močan, kot se dela in verjamite mi, če se vojna konča, bodo Zelenskega odnesli Ukrajinci. Ukrajinci bodo obračunali z Zelenskim. Hvala. Predsednik, hvala tudi tebi. Sedaj pa tako predlagam, da mikrofon vsem našim trem gostom, da v bistvu odgovorijo. Potem bi pa predlagal, da razpravo preko mikrofona zaključimo in se še tam odzadaj nekoliko družimo, ker bo še možno za kakšni pogovor. A se s tem strinjate? Hvala. Ne vem, zakaj general bom pri tebi začel? Izvoli. Hvala. Hvala lepa. Zdaj najprej na prvo vprašanje glede uporabe tako šibkih enot ali pa če hočete šibke sile v tem napadu. Jaz pred vsako tako pomembnim zgodovinskim dejanjem, kot je tudi agresija na neko drugo državo, so gotovo narejene številne analize in tu obveščevalne službe so tiste, katere te ocene pripravijo, pa da ne opisujem. Ali je bila obveščevalna presoja napačna, v kar ne verjamem, ali pa so bili nekateri drugi bolj optimistični razlogi, ki so zanemarili nekaj, kar je tudi prej bilo povedano. To je pa, da se vsaka država in njeni državljani imajo pravico in dolžnost braniti in to se je zgodilo tudi v Ukrajini. Jaz mislim, da je mogoče to tisti element, na katerega Rusi niso bili pripravljeni, čeprav bi ta obveščevalna situacija morala tudi ta element zajeti. In zaradi tega so potem tudi spremenili taktiko, ki je potem temu sledila. Se spomnite, zaustavili so se na določeni črti in se seveda potem pregrupirali in začeli z eno drugačno taktiko. Vendar pa za začetek mogoče je še to potrebno povedati. Ne? Spomnimo se nekaj mesecev nazaj, kdo so govorili, dajali ocene, da je Putin nor ali pa da je neuravnovešen in podobno. Po mojej oceni seveda to ne drži, to se je pokazalo tudi nadaljevanje. Jaz mislim, da je takrat on presodil, da če bo Rusija ukrepala z nekim omejenim ciljem, recimo samo za zaščito svojih prebivalcev oziroma rusko govorečih prebivalcev v Donbasu, ali pa da gre v neko obsežnejšo operacijo, ki so jo tako tudi poimenovali, da bo reakcija mednarodne skupnosti podobna ali pa enaka. In zato se je raje odločil za to. Sedaj, ko je prišla ta prelomnica, o kateri sem tudi prej govoril, se apsolutno spreminja tudi način delovanja ruske vojske in vse te načini in oblike, ki so jih uporabljali do sedaj, se bodo sedaj apsolutno spremenili, kar je že bilo prej tudi nakazano z uporabo drugačnega, sodobnejšega, močnejšega orožja. Kajti po enih ocenah, analizah, ki so dokaj točne, je Rusija do sedaj uporabila približno 15-20% svojih vojaških zmogljivosti. In še to tudi na področju tehnike,
z nekoliko starejšimi oborožitvenimi sistemi. Težave so pa seveda pri moštvu, tako kot vse posod, oziroma tudi v drugih primerih. Oprosti, si imamo drugo vprašanje. Pa jaz mislim, da tako hitro še ne bo, kajti jaz bolj računam na to, oziroma razmišljam o tem, da bodo ta način, kot so ga začeli uporabljati, prisilili v razmislek tako ukrajinsko stran, kot mogoče še bolj mednarodno skupnost. Kajti do sedaj, če boste analizirali, boste videli, da Rusi niso delovali od vsega začetka na pomembne infrastrukturne objekte, od katerih je bilo odvisno življenje prebivalcev. To ni bilo brez razloga. Če pogledate nekatere druge oblike, oziroma druge zahodne države, ki so bile kjerkoli v vojni, je bilo to med prvimi, da so blokirali določene infrastrukturne objekte, zapirali vode, uničevali te vire, elektriko in pa te življenjsko pomembne vire. Rusi, razen ko je katera raketa bodi si namenoma ali nenamenoma zgrešila kakšen cilj, se je to zgodilo. Tako govorijo številke in pa dejanja. Sedaj je pa bilo nakazano, da se bo to spremenilo. V primeru, da bi pa prišlo do splošne mobilizacije, ali pa do splošne gotovo ne bo, do mobilizacije, bo pa to gotovo še, bo gotovo potrebno nekaj časa počakati. Mogoče celo niti ne tako dolgo. Jaz bi prvo poskušal odgovoriti, kaj bi lahko dali Putinu, da bi pristal na mir, oziroma Zelenski. Aprila je bil že dosežen okvirni sporazum, da bo Rusija, da bo Ukrajina ostala neutralna, da ne bo šla v NATO, da bo odprt status Krima, ampak da bodo Rusi tam ostali in da se bo to vprašanje enkrat v bodočnosti rešilo. In tretjič, da bodo Donbas pa ta področja, kjer živijo Rusi, da bodo dobila zelo ustrezno, recimo maksimalno avtonomijo. To je bil takrat načrt, ki ga Zahod ni sprejel, ampak zdaj se je pa situacija spremenila in jaz mislim, da v tem trenutku Rusija pod nobenim pogojem ne bo pristala na to, da bi Donbas dobil samo avtonomijo, še posebej, ker razmišljajo o razpisu referenduma za priključitev k Rusiji. To je, jaz mislim, stališče, od katerega Rusija razen, če bi bila vojaško poražena, ne bo pristala, ali pa če bi prišlo v Rusiji do, ne vem, sprememb državnega udara, kar saj zaenkrat ni realno. To je ena stvar. Druga stvar je vprašanje Švedske. Ne samo na Švedskem, v celi Zahodni Evropi se znova dviguje vpliv teh skrajnih nacionalističnih gibanj. Švedska je samo en prvi signal, drugi bo Italija, kjer bo Melonijova skoraj sigurno dobila in potem je narašča tudi vpliv Le Penove v Franciji. Skratka, vsa ta skrajna nacionalistična gibanja v Evropi se zelo krepijo. Je pa nekaj zanimivo. Zanimivo je, da se levica zauzema za vojaški obračun oziroma za poraz Rusije v vojni v Ukrajini, medtem ko pa desničarska gibanja se pa pozivajo na mir, se pa ne zauzemajo za vojno. Tako v Italiji, vsa Le Pen in tako naprej. Prišli smo do ene čist situacije,
ki je skregana z, bom rekel, z realnostjo. Doslej so bili levica, liberalne sile so pozivale na mir, so bile proti uporabe sile, sedaj se je pospremenilo, so pa od Orbana, turškega predsednika in vseh teh skrajnih evropskih nacionalističnih gibanj pozivajo na pogajanja in na mir. Skratka, to je čist nova situacija. Kar pa zadeva, sem še nekaj kratkega bi rekel, o prepovedi uporabe jezika v Ukrajini, to pomeni je ruščine, bolgarščine in mađarščine, to je škandal brez primere. Evropska unija niti približno, nič se delajo, to so spravili pod tepih, kot da se nič ni zgodilo. To je največji možni škandal, moralni zlom Evrope. Jaz se spomnim, to je temu, kako se temu reče, temu se reče fašizem. Moja mama mi je pravila, ko so Italijani zasedili Idrijo, da so jih učitelji spraševali otroke doma, kako govorite, in so rekli, govorimo po slovensko, in so njihove starše iz službe vrgli, otroke so pa pretepali. To se nekaj podobnega se zdaj dogaja v Ukrajini, to je nemogoče. In to je ena stvar, kjer je Evropa padla na moralnem izpitu. In še druga stvar, o katerem se nič ne govori v Evropi, ali se poskuša negirati, to je pa porast teh neonacističnih oziroma fašističnih sil. In sicer seveda moramo biti pošteni pa priznati, da je tudi na ruski strani, tudi Putin se poslužuje skinheadsov, pa ima Wagner bataljon, te skrajne nacionaliste, ampak to, kar se pa dogaja v Ukrajini, o Banderi, da postavljajo spomenike bivšim vojnim zločincem, to je nezaslišano, pa bataljon Azov, ki ohranja tradicije 12. SS prostovoljske grenadirske divizije Galicija in ta divizija, to tudi pri nas nikoli nič nihče ne omeni, ne vem zakaj, ta divizija je so Nemci, to je bila prostovoljska divizija, se je 45. januarja premestil na Primorsko k nam, zato da bi branila umik nemških sil iz Italije in tam so počeli blazne zločine, hude zločine na vojskem in tam okrog, vse. Potem so pa, ko je vse razpadlo, se poskušalo umakniti v Avstrijo, je pa ta divizija Galicija končala v vasi Galicija na Koroškem, kjer je potolku bataljon Bračičev bataljon. Skratka, tudi mi imamo neke izkušnje s fašizmom in moram reči, da bo Evropa, da bomo vsi plačali veliko ceno, ker zatiskamo oči pred nekim rojevanjem enega novega fašizma v Evropi. Uroš, hvala. Prosim še Borisa za odziv. Potem bom pa si jaz drzno imeti za Čekaj, kaj že? Jaz mislim, da kar se tiče kaj dati Putinu, da si že ti Uroš več ali meni dobro povedal, vse pa krati to ni, ne vem, če je sploh pravo vprašanje. Se ni Rusija omaklila z pogajanja, se so se Ukrajinci. Tako da in v Moskvi govorijo še vedno, še zdaj, da so se pripravljeni sesti za pogajalsko mizo, zdaj pa to o tem srečanju, da bi se pa dobila Putin pa Zelenski, pa tudi stalno govorijo, se boste, ko se boste imela kaj za pogovoriti, ko se boste pogajalski skupini toliko že, da se ste dogovorili, da boste one dve podpisali. In zdaj, kot sem že prej govoril, so zdaj postali take skrajne zahteve z ukrajinske strani, da sploh nima smisla več, edina pogajanja, ki so še, so izmenjave trupel, pa včasih ujetnikov. To je pa tudi vse, kar se zdaj dogaja med na relaciji Moskva-Kijev. Potem, kar se tiče jezika, ne? Glejte, se veste, ne? In Orban in Sijarto jim je lepo povedal, še preden je Putin kakorkoli udaril po Ukrajini. Vi ne boste prišli ne v EU, ne v NATO, dokler boste imeli ta zakon o manjšinskih jezikih. Ker pač, da bi bili
demokratični, niso mogli samo prepovedati ruskega oziroma prepovedati omejiti, so seveda še romunščino in mađarščino, kjer ima pač ogromno manjšino mađarska tam in, je, in so jim lepo povedali, dokler ne boste tega spremenili, vi ne boste v EU, ne v NATO, dragi moji Ukrajinci. Sicer zdaj so jih malo pritisnili, ampak jih še zmeri jih bodo blokirali in jaz to razumem. Zakaj pa tukaj ne bi šel, ti si že lepo komentiral. Ne? To je zdaj na prva dva. Aha, potem pa, joj, tudi ne vem, če je pravo vprašanje, jaz ne vem, svobodnega novinarstva, tako nikoli ni bilo, no, po pravic povedano. Tako da bi, ali začelo se je s partijskimi glasili včasih, ko je nastavil tisk, ne? Potem so pa pač oligarhi, zdaj se jim reče, biznisi pokupili, da so pač njihove interese zastopili mediji. Ne? In tako da, če citiram Putina, enkrat so ga prašili, jo, kako pa, da zdaj ni več svobodnih medijev v Rusiji, pa je on pogledal, pa se mu zarežal, kot da so kdaj bili. Se pravi, je pač prej, preden je on prevzel oblast, so imeli oligarhi, se to je bilo zanimivo, to je bil pluralizem. Ker so se pač tepli v razni mediji od oligarhov med sabo in si pač zvedel velik, ne, sem imel vsak pozicijo svojih lastnih furov, ne. Jaz bi mogoče malo obrnil v tem kontekstu te hladne vojne, kar je pa res, pa tudi težko, da bi, nis, moram reči, nikoli nisem naredil resne analize, zakaj se je to zgodilo. Ampak jaz se spomnim še leta 2004, ko sem bil na prvem Majdanu, pa poročal od tam, pa en prijatelj, ki je spregledal, kar sem prej dva dni pisal, je samo eno mojo reportažo tam, ko sem se pogovarjal s temi od nacionalistov do čist normalnih tam onih, ki so se res upirali ljudmi, pač tako. In me napadlo, da sem prozahodni, zato ker nisem tako, kot je The Guardian pisal, kako Američani pomagajo, podpirajo, oni so najemali odpor iz Beograda, da so šli učiti ono gibanje para, kako se boriti proti režimu. Američani se hvalijo, koliko so vložili v demokracijo v Ukrajini, zakaj o tem ne pišem. Ne? In ker Guardian je na primer o tem poročal. Ne? Jaz sem rekel, gledaj, jaz sem imel dva dni pred Guardianom, ampak gledaj, če bere sem sobotno, kaj ti pomaga. Ne? No, ampak recimo Guardian je bil primer enega taga, ki je pokazal drugo plat, recimo hladne vojne, pokazal tudi to, kaj mi tam delamo. Recimo Špigel je bil v tistih časih še mogoče to. Pa je zdaj gleda, to dvojec ranja od medijev, ko pride do Rusije. Odkar je on Luke Harding bil tam gor na Guardianu, to je, pa, mislim, pa ne samo v tem kontekstu, od Assangea do vsega. Oni so postali največji ono projekt, kako bi šel rekel, imperialistične Velike Britanije v pisanju. Samo še nacionalni interesi in totalno hladno vojno razmišljanje, kar naenkrat Telegraf postane boljši časopis. Špigel pa isto. Tam se zamenja uredništvo. 2004 še, jaz vem, kako so pisali, pa kakšna ekipa je bila tam, ker so bili moji prijatelji. Zdaj, ko se strelijo neko letalo, ki še zdaj ni jasno, kdo ga je zares se strelil, tisto malezijsko, to. Jasno je, da je bilo sovjetsko orožje. Ne? Samo kdo ga je pa zares uporabil, sicer na neko sodišče ne bi dokazalo, ampak tam je bilo tako, mislim, Rusi ga sigurno niso, no? Ker Rusov še ni bilo tam. Zdaj, ali so jih pa Ukrajinci, ali so pa uporniki, to je pa drugo vprašanje, ker je bilo malo mešano tam. Dejstvo je pa, da ga ruska vojska ni imela več uporabi, takrat, ko je teh bukov. Ne? Ampak recimo, oni so, ono, brez, naslednji dan so imeli že Putina na naslovnici, ono, morilec. In to Špigel, ki je bil včasih resen, zdaj, ki se ni šel tega tako husejnizacije, ne, veš, ti enega najdeš, ne, pa ono, a zdaj pa Sadam, pa je kriv za vse, pa ga daš na naslovnico, morilec, to vse, pa mim grede, je Bentič, pardon, v moji francoščini, ampak če greš pogledat, ono, mislim, reči, ki se najdu kdo kakšen objektivni zgodovinar, kdaj greš pogledat, pa mislim, da je imel Putin zdaj več razloga, da je napadl Ukrajino, kot ga je pa imela Amerika, da je Irak napadla takrat, se upravičujem. Veš, ne, njim se ni bilo treba zmisliti, da oni tolčejo po njihovih upornikih tam že 8 let, ne. Veš,
To pa slabo poznam. To pa jaz nimam časa slovenskih medijev brati pa gledati. Komej uspem, da gledam ukrajinske, ruske vire, pa da gledam, kaj še zahodnjaki trobijo, pa poskušam gledati kakšni kitajski pa azijski pogled, kar je včasih zelo zanimivo. Ne? In zdaj, da bi pa to... Pa preveč poznam, domim, da bi me karkoli pozitivno presenetilo. Rače kakšnega mastnaka, kdaj preberem, to je pa tudi vse, kar je v tem konfliktu. Čeprav tudi vem, kaj bo napisal, no, sej, ampak je saj lepo šli še prebrati kaj drugega, kar je ponovat na paleti. No. Spoštovani goste, tovaršice in tovareše, jaz mislim, da smo dobili zelo dosti novih informacij, novih pogledov in vesel sem tudi, da je z nami tudi, kar sem pozabil na začetku povedati, ne, tudi vršilec dolžnosti župana Lendave in kandidat Ivan Koncut v tretji vrsti. Ivan, res lepo, da ste z nami in zelo sem vesel tudi, da je z nami kandidat in seveda tudi novi soboški župan Damjan Anžel, to je ta fant v drugi vrsti. Poglejte, mi bomo s tovrstnimi okroglimi mizami nadaljevali. Ne bo nam nerodno odpreti tem, ki drugod v Sloveniji nimajo mesta. O tem smo se danes na nek način tudi pogovarjali, pa se je potrebno pogovarjati. V vsakem primeru se bomo srečali v tej in v večji zasedbi še letos. In s tem zaključujem okroglo mizo. Jaz verjamem, da se naši tri gosti zaslužijo en tak res močen aplavz. Boris, Uriš, Uroš in Laci, hvala vam, da ste do sedaj bili z nami. Sedaj pa tudi je možno, da se še kaj med sebojno pogovarjamo, spijemo kakšen kozarec nečesa in ugotovimo, da dobro, da smo tovariše in tovarišice, ker če kaj teh časih to potrebujemo. Lep dan naprej, lep večer naprej.